Dobar večer, sem skupaj lepo zdrav. Lepo je videti, da sem se s takim številom zrečil. Zelo zanimive razstave. Ker se ne poznamo še po večino, jaz sem Petin Jože. Stari predsednik je določil vodnje od Kraljice. Novi predsednik in jaz sem prevzel za vodnje društvo. Upam, da bomo nadaljevali vse tako, kot je. Prejšnjem mandatu gospod Peter vodi to društvo. S tem, da bomo verjetno vsaka metla nekaj novega odnese, da bomo tudi kaj skušali kaj drugače napraviti. Vendar bomo nadaljevali tisto tradicijo, ki pač bila. Predvsem na tem prostoru vse to je tista dejavnost, ki je pravzaprav primarna za nas. Predajam besedo gospodu Verniku. Spoštovani gostje, obiskovalci, kolegice, kolegi in ljubitelji likovne umetnosti, vsem zbranim lep pozdrav na odprtju zadnje od 107 razstav, ki smo jih postavili na ogled v naši galeriji v mojem predsedniškem mandatu. Današnjo svečanost je začel naš novi predsednik Jože Fortin, ki bo z novimi člani izvršnega odbora Lucijo Stranec, Ireno Gajser, Milenko Hovško-Pavlin, Jano Fak in Gregorjem Pratnekerjem vodil glum v naslednjem 4-letnem mandatu. Kot vidite, smo kritiko naše članice Katje Majer vzeli resno in nam je uspelo pomladiti ne le članstvo gluma, ampak tudi nove člane pritegniti k aktivnemu delovanju in vodenju društva. Odhajajoča ekipa in jaz jim želimo uspešno delo in rezultate, ki bodo presegli delo prejšnjega odbora in za začetek in spodbudo pri delu, ki so ga sprejeli, jim namenimo aplavz. Prav tako se zahvaljujem kolegicam in kolegom, ki so v mojem predsedniškem mandatu pripravili in izvedli teh 107 razstav in drugih kulturnih dogodkov v naši galeriji in izven nje. Hvala tudi vsem, ki ste mi napisali odstopne izjave in posebej tistim, ki ste vztrajali cel mandat in še čez. Ker sem ga samovoljno podaljšal mimo statuta gluma. Hvala tudi članicam in članom za pozitivno in negativno kritiko mojega dela, izrečeno na občnem zboru. In hvala tudi vsem 12 zaposlenim preko programa javnih del, brez katerih si ne znam predstavljati, kako bi tako obširen program razstav pripravili in udejanili. Hvala tudi vam, cenjena in zvesta publika, ki vam je vse to bilo namenjeno in brez katere je naše delo samo sebi namen. Razstavna dejavnost in razstava vsakega posameznika je svečan dogodek za vse, za nas in za vas. In k temu cilju sem težil ves moj mandat. Marsikateremu avtorju je bil dogodek soočenja po dolgoletnem ustvarjalnem delu v tišini in samoti ateljeja z javnostjo, s publiko in s kritiko, ki jo je javni in zasebni mediji v našem mestu že dolgo negira. In tak svečan praznik naj bo tudi današnje odprtje. Zato sem se odrekel tudi na željo Ivane Vnuk, kritiki na usmerjanje delovanja glum
enega najstarejših strokovnih društev v slovenskem kulturnem prostoru, ki redno prihaja s strani nove direktorice UGM. Razstavo Janeza Pristavca Akti sem napovedal lani in na ključe naneslo, da je to tudi zadnja razstava, ki sem jo pripravil v svojem mandatu. Veseli me, da smo z njo zaključili tri razstave Janezovega ustvarjalnega ciklusa, ki so bile predstavljene v galeriji Glum. Prva je bila razstava mitoloških in zgodovinskih motivov, druga je bila razstava portreti, na kateri je bil postavljen na ogled 140 del izmed 800 njegovih portretov. Karikature je objavil in posebej razstavil po izidu njegove knjige karikatur z naslovom Srečanja. Iz Janezovega obširnega ciklusa Akti smo danes stavili na ogled tudi dela, ki še niso bila nikoli predstavljena javnosti in za katere od države financirana in ustanovljena UGM sploh ne ve, da obstaja. Žal je to nespremljanje nekaterih avtorjev, ki delujejo v likovnem prostoru, ki ga pokriva UGM, prej pravilo kot izjema. Zato bo moja nadaljna aktivnost usmerjena k temu, da bo Janez dobil retrospektivno predstavitev celotnega svojega dela, če tudi mu jo v Mariboru ne bodo hoteli postaviti. Ob tem se zopet ne morem izogniti kritike direktorice omenjene institucije na vlogo naše članice, redne profesorice na PEF in ALU Maribor v ustanavljanju, da njena prav tako retrospektivna razstava ne sodi v njeno galerijo, kot na primer tudi ne naša vsakoletna društvena razstava članic in članov Glum, ki kljub naši zahtevi lani prvič od leta 1920 ni bila izvedena. Ob pogledu na Janezov ustvarjalni opus, ki je tudi na ogled javnosti na spletni strani, sem ugotovil, da bo njegova retrospektiva edini pravilni odgovor na vso nezainteresiranost omenjene institucije in njenega odnosa do večine avtorjev, ki delujejo v našem likovnem prostoru, ki ga ta institucija pokriva. Ob tej priložnosti dajem tudi v javnost, da sem Janeza Pristavca prijavil za kandidaturo za Glazerjevo nagrado za 2010, ki jo podeljuje mesto Maribor za dosežke na področju vse zvrsti kulture. Izkušnja, ki sem jo dobil v slovenskem likovnem prostoru, je, da so naši predlagani kandidati za nagrado ZDSLU, to je nagrado, tudi dobili in to na drugi strani Trojan, kjer so štajerski likovni ustvarjalci manj poznani in priznani. To sta bila Oton Polak in Zmagoje Raj. Kdor pozna vse ovire, prepreke, pomisleke in kvalitetne protikandidate in ne nazadnje tudi lobije in interese dnevne strankarske politike, ta ve, da se kvalitetno ustvarjalno delo težko prebije mimo vseh teh ovir. Zato bo moj predlog tudi preizkus, kaj se lahko zgodi v našem kulturnem prostoru. Zato tudi moje in Ivanino razmišljanje, da Janezu Pristavcu dolgujemo retrospektivno razstavo, kjer ne bo možno zanikati njegovega kvalitetnega in obsežnega ustvarjalnega opisa. Bolj kot spoznavam njegovo delo, bolj sem prepričan, da je bil raziskovalec in garač, in pri tem nikoli ni pomislil na komercialnost svojega dela.